Padci pri otrocih so del normalnega odraščanja. Otrok se mora naučiti, kako hoditi, mora se naučiti plezati, mora se naučiti raziskovati okolico in seveda pri vseh teh aktivnostih lahko pride do poškodb. Vemo pa, ne, da glava seveda z starostjo raste, nekje pri 2 letih doseže približno 80% velikosti odraslega človeka, pri 5 letih pa približno že 90%. In vemo, da se pravi lubanja se sestoji iz večjih takih ploščatih kosti, ki se potem postopno med sabo zraščajo, ne, te so tako imenovani lubanjski šivi. In pri otroku so lubanjski šivi vsi še odprti pravzaprav do odraslega obdobja, se pravi, da otrok je ves čas nekako, tudi njegova lubanja je tanjša in na ta način bolj občutljiva kot pa lubanja odraslega človeka, se pravi, da mu nudi manj zaščite njegovim možganom. Pri pretresu možganov pride do motene funkcije možganov. Lahko ni nobenih vidnih poškodb, pa ne, lahko pride lahko do pretresa pri direktnem udarcu v glavo ali pa lahko tudi pri posrednem, se pravi, ker vemo, da možgani plavajo v tekočini in potem, ko zanihajo, a ne, se lahko ob tem nekako zaradi teh strižnih sil, se pravi, se pritisnejo v drug del lobanje od znotraj in pride do neke motene funkcije. Ta se ponavadi pojavi lahko nekaj časa, prav nekaj minut po samem udarcu. Znaki in simptomi so pa zelo, zelo različni. Pravi, lahko gre za nek občutek zmedenosti, lahko gre dejansko za neko motno zavesti, lahko gre za motno v spominu, predvsem tistim tik pred dogodkom, pa takoj po dogodku. Potem so pa lahko tudi druge težave v smislu nekih glavobolov, lahko pride do bruhanja, lahko pride do neke razdražljivosti, zmedenosti, dezorientacije, ne? Tako da simptomi so lahko zelo, zelo različni. Pretresi so, kar se tiče poškodb glave in pretres možganov nekako inačemo za blažjo poškodbo glave, a ne, čeprav vemo, da v resnici temu ni tako, da so včasih lahko tudi posledice pretresa zelo dolgoročne. Nekje, se pravi, bomo rekli, približno 80% teh poškodb glave pri otrocih predstavlja v bistvu možganski pretres. Ja, eden izmed hujših padcev v moji karieri je bil lansko leto na dirki v Avstraliji. Lahko rečem, da je bilo kar grozno. Pri hitrosti več kot 70 km na uro sem padla praktično na drugo stran ceste, ker je prišlo do skupinskega padca. In ja, lahko rečem, hvala Bogu, imela sem čelado, kar mislim, da mi je tudi takrat to rešilo življenje. Pri padcu je prišlo do pretresa glave in sicer nekaj dni sem ostala v Avstraliji v bolnišnici, kjer so diagnosticirali pretres glave. Na to sem se odpravila v Slovenijo in pa ja, bil je kar hud pretres glave, tako da sem v bistvu nekje 3 tedne, če ne še malo več, rabila, da sem se nekako počasi postavila nazaj. Se je začelo to, da sem imela močne glavobole, motila me je svetloba, bila sem zelo utrujena. Praktično nisem mogla normalno funkcionirati, vse je bilo počasi, v bistvu je takrat, ne vem, svet zame postal res majhen, tako da sem rabila kar lepo obdobje, da sem na to prešla na nekih svojih 100%. Ja, kolesarska čelada je bila praktično na večjih delih zdrobljena. Tako da, ko sem videla to čelado, sem v bistvu bila samo hvaležna, da sem jo nosila, kajti na dirkah so seveda tudi obvezne, ampak ja, čelada je bila praktično neuporabna in pa če je ne bi bilo, takrat na moji glavi raje ne pomislim, kaj bi se zgodilo. Zdaj, predvsem dolgotrajne posledice recimo nekega pretresa so lahko spominske motnje, motnje koncentracije, potem lahko čustvene motnje v smislu razdražljivosti. Lahko se pojavijo tudi recimo motnje spanja,
In podobno to vrstne, se pravi, predvsem kognitivne motnje, so lahko še več mesecev, včasih tudi let. Večina teh simptomov je reverzibilnih, ne pa vselej. Poškodbe možganov, pri katerih pride do bodisi okvare možganovine, a ne, se pravi, kot posledica neke krvavitve, nekega infarkta, pa seveda so trajne, ne. Zdaj, pri otroku so možgani do neke mere še bolj plastični kot pri odraslem, se pravi, je to popravljanje dolgotrajnejše. Pri recimo neki perinatalni okvari možganov, recimo zaradi pomankanja kisika, kot je hipoksično-ishemična okvara ali pa zaradi neke krvavitve, recimo, a ne, inzult pri mladih možganih ima kasneje manj posledic kot pa recimo pri starejšem človeku. Se pravi, da možgani ohranijo neko stopnjo plastičnosti, kjer lahko se določeni deli, se pravi funkcije, prenesejo v določene druge dele možganov. Ampak seveda kot take pa zaenkrat neke poprave možganov, ko pride do propada živčnih celic, pa ne poznamo. Ja, v našem klubu imamo veliko deklic in tudi dečkov, ki pridejo že z nekim zavedanjem, kako pomembna je čelada. Recimo, ni se mi še zgodilo, da bi videla koga, da bi prišel na trening brez čelade. Ja, za kolesarje vseh starostnih skupin, še posebej v mestih, a ne, kjer vemo, da je intenzivnost prometa velika, je zelo pomembno, seveda, da se zaščitimo. A ne, ravno zato, ker smo rekli, glavo imamo samo eno, možgane imamo samo eno in kadar pride do neke hude poškodbe možganov, so te poškodbe v veliki meri nepopravljive. Zato je zelo pomembno, da nudimo svojim možganom dodatno zaščito za uporabo zaščitne čelade. Še posebej seveda je pomembno to pri otrocih, ampak tudi odraslim bi priporočali, da se vozijo vedno s čelado. Vsem vam priporočam nošenje čelade, saj sta naše zdravje in pa varnost na prvem mestu. In pa zakaj ne bi izkoristili te možnosti? Danes imamo že zelo lepe čelade, ki nam omogočijo pač ja, varnost in pa posledično, da se nam karkoli hujšega ne zgodi. Kamorkoli grem s kolesom, naj bo to v trgovino ali pa na trening, vsakič vzamem čelado.